Tretja stvar, o kateri bi pa nekaj na kratko rekel, so pa še imenovanja v Ministrstvu za finance, da to možnost izkoristim. Bilo je kar nekaj vprašanj tudi glede tega strani novinarjev v preteklih dneh, razumljivo. Danes smo imenovali dva državna sekretarja. Prvi je dr. Dejan Krušec. Dejan Krušec je zadnje leta zaposlen v Evropski centralni banki, kjer je sodeloval na projektih sanacije prestrukturiranja bančnih sektorjev oziroma bank v državah, kot so Grčija, Portugalska, Irska, in je seveda izjemno kvalificiran za to, da pride v Slovenijo na odgovorno mesto, kjer bo lahko pomagal tudi pri reševanju vprašanja slovenskega finančnega sektorja na splošno, upravljanje z državnim premoženjem v Sloveniji. Ne. Drugi državni sekretar je gospod Aleš Živković. Aleš Živković je, kot veste, verjetno eden od glavnih strokovnjakov v Sloveniji, predvsem bil v zadnjih letih za financiranje zdravstva. To je pomembno področje, kjer imamo ogromno rezerv, kjer je potrebno zagotoviti odgovornost za stroške in potrebno zagotoviti, da porabljene sredstva dejansko dajo največjo možno vrednost uporabnikom, se pravi bolnikom. Ne? In seveda bo skupaj s tem pokrival tudi celoten proračunski del ministrstva. Ne? Imenovana sta bila tudi dva generalna direktorja. Za področje davčnega sistema je bila imenovana magister Tamara Prezel, ki se je po izobrazbi sicer pravnica, magistrirala je prav z področja davkov na tem davčnem programu v Mariboru in je seveda davčna strokovnjakinja, delala je v več podjetjih v zasebnem sektorju in mislim, da bo seveda v ministrstvo pripeljala več te miselnosti, ki o davkih razmišlja tudi strani zavezancev, ne samo z vidika proračuna. Imenovan je bil tudi generalni direktor sektora za proračun, gospod Bojan Pogačar, ki je na proračunu že delal vrsto let, zadnje leta je sicer deloval kot svetovalec v mednarodnem okolju, zdaj se na ministrstvo vrača, začeli smo že z njegovo pomočjo priprave za rebalans, mislim, da komaj čaka, da priživi 24 ur na dan v razmišljanju o tem, ki lahko država privrčuje še kakšen dodaten denar. Oblikoval sem tudi svoj kabinet, tudi to vas je zanimalo, zaenkrat so tam štiri ljudje, vodja gospod Jani Toroš, poleg njega kot strokovni sodelavci oziroma sodelavke so pa še gospa Ana Jevšek Pezdir, gospa Marja Holec in gospod Tomaš Štih. Hvala.